tako kot je dinamit, zelo koristna stvar, dokler ga uporabljaš za to, da prideš do neke rudnine, ki jo rabiš. Tako je tudi pregrada v redu, če jo tako narediš, da ne boš s tem popolnoma uničil reke. Če boš dinamit začel na ljudi metati, potem tle zmanjka koristi. Ne? Če boš naredil pregrado zelo veliko, pa s tem poplavil, pa uničil na desetine kilometrov reke gor vodno in dol vodno, potem šel pa predaleč.